V Exatlonu pridejo trenutki, ko nimaš kam. Ko moraš enostavno narediti tisto, kar je treba. In zato bom zdaj rekel, Triglav ima med žogo. V rokah jo ima Teo, premagati pa bo moral Ambra. 3, 2, 1! In štartala sta. Teo je danes 100-odstoten. 2 zmagi, medtem ko ima Ambro 1 zmago in 1 poraz. Zdaj le je prvi na stopnicah Ambro, ki si seveda želi zmage. To mu je dobro v svojem drugem nastopu, predvsem govorim o ciljenju. Nikoli ni bilo dvoma o Ambrovi hitrosti na poligonu in tudi zdaj ima zelo lepo prednost. Že drsi po malem toboganu, pa ven iz vode tudi ekspresno. Ja, Ambro je tukaj v tem dvoboju z misijo, da ohrani Jadran med živimi, kajti 9. točko imajo Triglavani in zgolj še točka jih loči do velike zmage. Ja, zdaj pa je nekoliko ulovil Teo Ambra, odločali bodo diski in pa stekleničke. Poglejmo, prvi met pri Ambru, ja, 2 sta padli in tudi zdaj le 2, ampak tudi Teo podira odlično. 4 so na modri strani in pa 5 rdeči. Ambro z novo serijo pa je šlo mimo. Zdaj pa 2 pri Ambru in samo še 1 ostaja. 2 ostajata na strani Tea. Kdo bo tukaj bolj skoncentriran? Ja, blizu! Zmaga, kakšna zmaga Tea! 10-5 je tekmo dobil Triglav! Three!